30 kg na ročko. To svoj prvi poskus pripravi Bojana Trinkar, Duška Zorić. Gremo, Bojana. Listo, Marcos.
ročki, tretji poskus za Ano Kolarašič. Thank you.
ravno ročno. Poizkus, Breznik, gramo na ročki, Natasja Štiter, prvi poizkus. Kilogramov na ročko. Bravo.
sedem in 80 kilogramov. Nastasja Štesel. Drugi poizkus. Kilogramov na ročki, kar je po izkusu svojega državnega rekorda. Yeah. 100 kilogramov na ročki.
Boy.
točka. Prvi poskus pripravi Nils Šipman, sledi Milka Ferjan. Močno, odločno. Drugi poizkus za Nejca Šikmana. Ima 2 minuti. Za ponavljanje je teži. 110
Še zadnji dve minuti za ponavljanje na 110 kilah za živa Velimuta. Velimuta. Sam zber si pa hitar pet kodajov, odpad si pet hitar. Zdajeva vidi gor, poti opet. Pa za tega kolonca. Naročko 115 kg. Za prvi poskus se pripravijo Simo Polšak, Željko Mazalo in Aljaž Petrič. Kaki les? Thank you.
Do 15 še vedno na rožni, Željko pa zaradi. Aj, Željko! Aj, Željko! Aj, gre! Aj, Tomaš pa. Ostaja 118 kg, Aljaž Valič, drugi poizkus. Ajde, Željko!
more. Vaš žen. Nema gremo. Ajde, naravno se. Ja. Vrš, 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 vrš. Ovo, ovo. Ovo, ovo. Ovo, ja špitriš ti pravi za zlame reče. Zadim žalje u liju. Sad raje, mislim kaj. Uspod da se pozdrav. Thank you.
dihaj, ruhni.
realno ste kot spodje. Thank you.
157 kg na ročno. Dobro. Ročki, Matej Švrinc, drugi poizkus. Thank you.
Zadnji današnji poizkus za Mateja Šulinca na 171 kilogramih. Rezultati za 2 minutki. Komentar po zaključku. Super. Zadovoljne? Ja. Pa vi? Mi pa samo tiho, tako sam kino. Na razglasitvi rezultatov. Državnih prvenstva ligaških tekmovanj
Med Shadow Level Upom in Kado Jeklom je v ženski konkurenci zmagala ekipa Jekla z 333 točkami proti, se pravi, Shadow Level Up in 248 točkami. Čestitamo tudi za nov rekord na Stasi Štesen v sunku 88 kg. Je enako kot pri ženskih zmagal KDU Jeklo z 1412 točkami v primerjavi z Shadow Level Upom, ki jih je zbral 1215. Za borbenost se vam zahvaljujemo, ker je bilo užitek gledati take super dvigalce, ki dajo vse od sebe na dvigaški tekmovanju. Tako da še enkrat čestitam za rezultate in še tako divite naprej. In najlepša hvala za lepo pogostitev, še da vleva. Hvala. Ajde, Anja, na špana je malo to. To je super. Čeprav je dvaka špana, ne? Nastupno še? Ja. Ajde, dva meni, dva Vsi, ajde, vsi. Jaz dobri punca. Ne. Zdaj ste vsi? Zdaj bomo. Aljana, ti pošli mojega vzam. Tu bi dva čala, dve, da sem, da dam. Da sem ne osnovila. Vsak me je osnovila. To ja. Kidna, kidna. Ok, čar ti zdaj? Pošti. Vse kot ta vleče pred krogi, ne? Barbara, to je zdaj resna. Pola. Pola. To je super.